Lepo pozdravljeni v večernih novicah. Ob 9. uri se na celjskem okrožnem sodišču začela prva v seriji obravnav, ki se bodo vlekle skozi 3 mesece, vse do konca septembra. Tarča je ponovno predsednik SDS Janez Janša, ki ga hoče tranzicijska levica spet obsoditi tik pred naslednjimi volitvami v državni zbor. Tožilstvo Janši absurdno in skregano z logiko prostih trgov očita, da je nepremičnino na Trenti prodal za previsoko ceno. Videti je, kot da gre vsaj za osebno maščevanje tožilca proti Janši, če ne celo za višji tožilsko-sodniški konstrukt, ki ima povezave tudi z visoko politiko, se je že nekaj časa jasno, da je pravosodje povsem ugrabljeno strani globoke države, poroča Linda Mozetič. Da je prvak stranke SDS Janez Janša zaradi velike konkurence pogosto postavljen na tnalo, sedaj ni več nič novega. Zanimivi pa so pretegi koalicije, ki na vsak način želi obdržati mandat. Tako so Janša, nekdani direktor Eurogradnje Klemen Gantar in nekdani direktor Imosa Branko Kastelic bili pozvani na sodišče v Celju, kjer se je obravnavala afera prvič izpostavljena pred 19 leti in sicer sporna prodaja zemljišča v Trenti. Ta farsa je farsa že od samega začetka. Jaz tukaj itak priznam krivdo. Jaz sem to posestvo kupil leta 1992 za 45.000 mark in ga leta 2005 prodal privatnemu podjetju. Natančneje tožilstvo sedanjemu predsedniku SDS Janši in ostalim opletenima očita zlorabo položaja, saj je Janša leta 1992 v Trenti kupil zemljišče in ga kljub nižjim cenitvam na to za 131.000 evrov prodal podjetju Eurogradnje. Ta isto podjetje je zemljišče prodalo podjetju Imos, gradbeno podjetje pa je od Janše odkupilo še manjše stanovanje. V zameno je leta od podjetja odkupil 3-sobno stanovanje. Če tudi Janša ni edin, ki je v tistem času sklepal nepremičninske posle, ni ne duha ne sluha o obtožnicah, ki bi jih ostali visoki možje prejeli v poštne nabiralnike. Gre pa še opomniti, da vsak nepremičninski trg z namenom zaslužka deluje na princip kupim ceneje, prodam dražje. V istem času, ko sem jaz leta 1992 kupil to posestvo za 45.000 mark, so recimo Janez Drnovšek, Milan Kučan, Janez Zemljarič, Janez Stanovnik, Fran Četinc kupil hišo v Murglah za nižjo ceno, za, ne vem, za 30.000 mark. Nekateri od teh so te hiše 10-15 let kasneje prodali za 500-600 tisoč evrov, pa jih nihče ne preganja. Kaznivo dejanje naj bi bilo po besedah tožilca izvedeno v obdobju med marcem leta 2005 in februarjem 2007. Očitana pa je zloraba položaja in pomoč pri zlorabi položaja. Ravno zaradi pomankljivih dejstev obtožnice Janša trenutno zadevo imenuje Spatria 2. Torej, glej za podobno absurdno obtožnico, ne, takrat je šlo za pač neznan dan, neznana vsota, neznana podkupnina za neznano osebo na neznanem kraju ob neznanem času. Zdaj gre pa za enako absurdno obtožnico pomoč pri pomoči pri zlorabi položaja. Odpiranje zadeve, ki sega v leto 1992 in ki obsega prodajo nepremičnine za bistveno manjši znesek, kot bi ga dan danes odšteli za nakup stanovanja v prestolnici države, medtem ko se izvajajo raznorazne večmilijonske investicije v razpadajoče se stavbe in tir načrtovan že desetletja, očitno nakazuje na strah po izgubitvi naslednjega vladnega mandata strani koalicije. Morda smo naposled le dočakali trenutek, ko je leta tudi sama ugotovila, da državljane ne more v nedogled vleči za nos. Zanimivo pa je še dejstvo, da se država samo zaradi statusa kupca, torej predsednika SDS, ki je bil v tistem obdobju tudi predsednik vlade, vtikal privatne posle med kupcem in prodajalcem, enako pogled v privatno življenje pa ni doletel nobenega osumljenega kršitelja, ki pripada koaliciji. Na mene zlorabe položaja ni. Jaz sem kupil posestvo od privatne osebe, sem ga pošteno plačal, prodal sem ga po ceni, kakršne so bile takrat na trgu in to je možno dokazati in nekateri drugi obtoženci so v sodni preiskavi predložili cele fascikle podobnih transakcij, kjer so se cene pač za približno toliko ali pa tudi bistveno več povečale. In tukaj ni nobenega kaznivega dejanja, gre zgolj za polični proces, ki se zdaj vleče že, mislim, to je 19 let pravzaprav. Jaz sem bil zaslišan pred preiskovalno sodnico,
maja leta 2014. Ne. Do prvega naroga je pa prišlo zdaj, ker se očitno bližajo predčasne volitve. Sporen pa je tudi potek obravnave, saj je nekaj izmed sodnikov porotnikov v preteklosti bilo politično udejstvovanih. Če tudi bi povezave z obtožencem morale biti predhodno raziskane, pa tožilec Boštjan Valenčič to zanika. Te zahteve obrambe v prvi vrsti pomenijo zavlačevanje postopka. Pač bližamo se zastaranju in sam razumem to kot obliko zavlačevanja postopka. V nadaljevanju bo pač sodišče samo ocenilo, ali je predlog utemeljen ali ne. Sam sklepam, da bo sodišče sledilo argumentaciji, ki jo je že v citiranih sodbah izpostavilo ustavno sodišče. Jaz bom vas vprašal. Tožilstvo pa kot jaz so bila oba enotnega mnenja, ne? Da če obstaja razumen dvom, pri razumnem človeku, očitno sem jaz ne razumen, on je razumen. Janša še dodaja, da se je ponovno pokazalo, da je potek sodbe zaradi zavezništva med tožilci in porotniki ter sodstvom nepravično. Dodaja, da je vsega skupaj razpisanih 6 do 10 obravnav, ki bodo državo in pravosodje stale več kot vrednost zemljišča samega. A je brezsmiselno razmetavanje z denarjem med tem, ko poteka neprekinjena beseda v socialni državi za koalicijo žal že stalnica. Polletna zdravniška stavka, ki formalno še vedno traja, je razgalila vso bedo in trhlost javnega zdravstvenega sistema, ki se pri življenju ohranja zgolj zaradi predanosti in požrtvovalnosti zdravništva in ostalega medicinskega osebja, opozarjajo v Sindikatu zdravnikov in zobozdravnikov Slovenije Fides. Potem, ko se je vlada zavedala, da bo zaradi stavke in odpoklica soglasi za prekomerno nadurno delo javni zdravstveni sistem doživel kolaps, je z grobim posebnim v pravico do stavke zdravnikov le podaljšala agonijo razpadajočega sistema, namesto, da bi zanj iskala dolgoročne rešitve. Državljanke in državljane zdaj prepričuje, da je v javnem zdravstvu vse v najlepšem redu. Pri Fidesu pa opozarjajo, da žal ni in na dolgi rok se nam bosta neiskanje sistemskih rešitev ter prikrivanje realnega stanja vsem skupaj zelo maščevala. Edini poraženci pa, kot opozarjajo, bodo javni zdravstveni sistem in z njim pacienti. V ponedeljek se je zaključil 60-dnevni rok zbiranja podpisov za vložitev predloga zakona o spremembi kazenskega zakonika z vzpostavitvijo kaznivega dejanja napada na zdravstvenega delavca. Zdravniška zbornica Slovenije za vložitev pobude v državni zbor potrebuje 5000 podpisov, zbrali pa so 7490 overjenih podpisov. V zdravniški zbornici so napovedali, da bodo v roku 30 dni vse zbrane podpise skupaj s predlogom zakona odnesli v državni zbor. Ta bo nato zakon obravnaval po enakem postopku, kot če bi ga predlagala vlada ali posamezni poslanci. Odločitev poslancev v parlamentu ne bo težka. Sprememba zakona je korak v pravo smer, zato pričakujemo, da bo sprememba sprejeta, je dejala predsednica zbornice Bojana Beović. Štajerska gospodarska zbornica opozarja na posledice, ki jih podravska podjetja beležijo zaradi spremembe zakona o izvajanju čezmejnih storitev. Kar nekaj podjetij se je zaradi manj ugodnih pogojev za poslovanje v tujini odločilo za ustavitev dela v Sloveniji in selitev v tujino. Gre za približno 2500 podjetij iz gradbene panoge in tehničnih storitev, ki zaposlujejo med 35 in 40 tisoč delavcev. Od tega jih je 30 tisoč dnevno napoteno v tujino. Z implementacijo spremenjene zakonodaje se je situacija zaostrila. Podjetja beležijo visoke izgube in več kot 30-odstotno povečanje stroškov dela. Številni so bili primorani podjetja prestrukturirati in odpreti poslovalnice v tujini. Nekateri med njimi so razglasili stečaj in podjetja zaprli. Poroča Tatjana Filipič. Zakon o čezmejnem izvajanju storitev je bil sprejet brez ekonomske analize učinkov na slovensko gospodarstvo. Z implementacijo spremenjene zakonodaje se je situacija zaostrila. Podjetja danes beležijo visoke izgube in več kot 30-odstotno povečanje stroškov dela. Številni so bili primorani podjetja prestrukturirati in odpreti poslovalnice v tujini, nekateri med njimi so razglasili stečaj in podjetja zaprli. Ta zakon o čezmejnem izvajanju storitev je bil sprejet brez ekonomske analize učinkov na slovensko gospodarstvo. Na to smo mi kot delodajalska združenja opozarjali. Iz strani odločevalcev nismo prejeli
prav nobene analize, ki bi kakorkoli upravičevala namen tega zakona. Na ministrstvu za delo so kot glavni namen določbe zakona o čezmejnem izvajanju storitev, ki je z letošnjim letom povišal prispevke za napotene delavce, izpostavili gradnjo konkurenčnosti gospodarstva na kakovosti storitev namesto na socialnem dampingu. Gre za približno 2500 podjetij iz gradbene panoge in tehničnih storitev, ki zaposlujejo med 35 in 40 tisoč delavcev. Od tega jih je 30 tisoč dnevno napotenih v tujino. Kot dodaja Kekec, je izvoz storitev v letu 2023 znatno upadel na račun prehoda podjetij v sosedno Avstrijo in Hrvaško. Posledično bodo prihodki v javne blagajne med 300 in 500 milijoni manjši. Če gledamo že za leto 2023, je upad storitev, izvoznih storitev upadel za 4,5%. Letošnjo četrtletje, po podatkih Banke Slovenije, pa že za 6,5%. Največja težava je nekonkurenčnost slovenskih podjetij in sicer zaradi poslovnih in davčnih pogojev, ki jih imajo slovenska podjetja v poslovnem okolju. Iz Slovenije svojo dejavnost v tujino seli tudi družinsko podjetje MZK Elektro. Na trgu so že več kot 20 let, zvišanje cen naročniki niso sprejeli, drastično povečanje stroškov plač, dodaten udarec. Ker smo družinsko podjetje, vsi smo vpeti tu noter, iz tega razloga smo šli iskat neko drugo pot. Odprli smo podjetje v Avstriji. Zadnjih 6 mesecev smo začeli že poslovati gor. In moram reči, da poslovno okolje do delavcev, poslovno okolje do samega podjetja, smo presenečeni v pozitivni smeri. In nažalost bomo mogli praktično nekje računam do konca leta z naše projekte končati in pa preseliti kompletno dejavnost tujino. O težavah, ki so se pojavile, je spregovoril tudi Miha Senčar, direktor podjetja Tenzor. Delajo tudi v Nemčiji in Avstriji. Ta zakon smo spremljali oziroma sprejemanje tega zakona in na koncu leta lani, ko smo se pogajali za nove projekte v Avstriji in Nemčiji, torej tam november, december, ker smo vedeli, da bo to od januara realnost, smo dejansko začeli zviševati cene, zato da so naši zaposleni obdržali to neto plačo, ki je prej tudi gospod Kekec predstavil, in zgodilo se to, da smo v bistvu vse tiste projekte zgubili. Dejstvo je, da se uresničuje scenarij, ki ga je v svoji analizi učinkov sprememb zakona o čezmejnem opravljanju storitev na slovensko gospodarstvo napovedal profesor dr. Jože P. Damjan, v kateri ugotavlja, da se bo izvoz storitev in število zaposlenih v panogah gradbeništva in tehničnih storitev drastično zmanjšalo in posledično se bodo zmanjšali tudi prihodki v javne blagajne. V poslovno-obrtni coni Arnovski gozd v občini Žale se soočajo s problematiko deponije odpadnega materiala, ki je zrasel v pravcato goro na mestu, kjer naj bi stali poslovni obrati. Skoraj 100 tisoč kubične mase odpadkov kljub številnim pozivom občine lastniku parcele, da gre za nezakonito deponijo in prijavam na inšpektorate in ministrstva, kup še vedno stoji. Ministrstvo za razvoj in kohezijo sedaj preganja občino, da dokonča projekt izgradnje objektov, saj jim v nasprotnem primeru grozi vračilo sredstev, a investitorji so sedaj zadržani pri izvajanju gradnje za voljo kupa odpadkov. Ministrstvo za naravne vire pa si je roke obrisalo od problema, čež da niso pristojni za to. Prispevek je pripravil Aren Sajovic. Na mestu, kjer so še pred pičlimi 10 meseci občinske oblasti v Žalcu pohvalile z novo nameščeno komunalno infrastrukturo v tamkajšnji poslovni coni Arnovski gost, je tokratna konferenca tekla o popolnoma drugi zadevi. Nahajamo se na vrhu. Da, prav ste slišali, na vrhu, gore odpadnega materiala. Tam, kjer naj bi stali poslovno obrtni objekti v občini Žalec, danes stoji ta gora odpadnega materiala, ki naj bi po besedah žalskega župana znašala skoraj 100 tisoč kubikov. Ta gramozonski kup naplavin odpadkov neznanega izvora, ne vemo vse, kaj tukaj je, in zdaj to marsikoga moti, da bi začel graditi, moti nekatere stanovalce, nekateri so prav posebej se skoraj dotikajo tega gramozanskega kupa.
Domnevno naj bi teža kupa s pritiskom tudi izpodrivala vodo na površje, kar poplavlja parcele stanovalcev, medtem ko prah predstavlja še eno neošečnost za zdravje občanov. Slednji zahtevajo, da župan angažira gasilce z namenom polivanja kupa z vodo, da prepreči prašenje, a KOS to opcijo zavrača. Ker je to tuje zemljišče, niti ne vem, či kdo je lastnik tega produ, odkot je, kaj je v tem kupu, dali smo ga zmeriti. Začetku maja je bilo tukaj samo na zemljišču v lasti Seniča Klemna, se pravi nivo Eko, več kot 75 tisoč kubikov tega materiala neznanega izvora. Na občini so lastnika Klemna Seniča Bojda opozorili, da je to odlagališče nezakonito. Da prostorski akt tega ne omogoča, da je to nezakonito in bolj, ko smo ga na to opozarjali, to prijavili tudi pristojnim inšpekcijskim službam, pristojnim ministrstvom, bolj se je kup večal. Senič naj bi županu že januarja zatrdil, da bo stvar rešena v roku 6 mesecev, a temu, kot vidimo, več kot očitno ni tako. Župan ob tem vnovič opozarja, da sploh ni znano, odkod je ves ta material prispel, domnevno iz drugih občin. Očitno nekdo ponudil, ki ima interes, da bo ta na njegovem zemljišču glavna bo deponija. Prej je obljubil, da bo gradil tle. Mogoče bi bodo celo rabili nekje v Zgornji Savinski. Dobili smo neuradno informacijo, da zgoraj niso želeli imeti deponij in to manjših, tam je 20 tisoč kubikov, zato imamo pa tukaj skoraj 100 tisoč, ampak neumnost, ko bojo tam sanirali, bomo pa nazaj vozili, oziroma bo eden se smejal, ker bo kasiral, pa dajte no. Problem kupa pa je seveda tudi finančne narave. Širitev te poslovne cone je bila podprta z evropskimi finančnimi sredstvi, ki zahtevajo rezultate, katere je težko dosegati v trenutnih pogojih. Eno ogromno področje je na mesto gradbišča postalo smetišče, na sosednjih parcelah pa imajo investitorji pomisleke o gradnji prostorov ob gori odpadkov. Ministrstvo za razvoj in kohezijo grozi z vračanjem okoli 2 milijona sredstev, kar bi bil hud udarec za to majhno občino. Zdaj se ministrstva zgovarjajo eden na drugega. Ministrstvo se je za naravne vire in prostor se je opredelilo za nepristojno v tem primeru, ker gre to za material, ki je v lasti posameznika in oni se v prostorske dokumente ne spuščajo. Bom potem povedal, tle se je vzela malo več pristojnosti ali pa vso direkcija za vode, ki je v lasti ministrstva, ki se je opredelilo za nepristojno. Ministrstvo za kohezijo je zato pozvalo občino naj uporabi vsa pravna sredstva, ki jih imajo na voljo, za razrešitev trenutne situacije, ki pušča posledice tako na javni kot zasebni infrastrukturi, škodo pa naj bi krila občina. Direkcija za vode se medtem sklicuje na interventni zakon iz obdobja lanskih izrednih razmer za časa ujm. Ta trenutek v Sloveniji izrednih razmer ni. Se pravi, da mora vsak, tudi vsak izvajalec, tudi v konkretnem primeru nivo Eko, imeti ustrezna dovoljenja, tako kot vsi drugi državljani, samo za njih očitno ne velja. In ta dopis, ki vam ga bomo dali, ki pravzaprav njim daje edino listino na podlagi, katera oni menijo, da ne rabijo nič, boste videli, državna sekretarka zapiše, da pravzaprav ni potrebe, da bi imeli kakršnokoli soglasja. Zato, ker za izredne razmere lahko delaš začasne deponije, kjerkoli želiš. Kar seveda ni točno. Odgovori in rešitve na vse neznanke se torej iščejo, a z iskanjem odgovorov se porajajo nova in nova vprašanja. Ministrstva in inšpekcije v naši mili domovini pa še naprej očitno vztrajno delajo zgolj po lastni agendi. Obrambni minister Marjan Šarec bo z ustanovno sejo Evropskega parlamenta nastopil mandat evropskega poslanca. Ministrska funkcija pa mu bo prenehala. Vodenje obrambnega resorja bo začasno prevzel premier Robert Golob. Da se mu z iskanjem Šarčevega naslednika še ne mudi, je sicer premier Golob dal vedeti že minuli teden. Kot je tedaj dejal, ministra Šarca na obrambnem resorju čakajo še nekatere naloge, med katerimi je spostavil vrh NATO v Washingtonu, na katerem se te dni mudi slovenska delegacija na čelu s premijejem. Tako si bo, kot kaže, Golob vzel še nekaj tednov časa za pogovore s potencialnimi ministrski kandidati. Izmed obstoječe ekipe tako na ministrstvu ostaja državni sekretar Damir Črnčec, ki pa bi kot ministrski kandidat lahko naletel na zadržke koalicijskih partnerjev pri podpori predvsem Levice. Kot bolj sprejemljivega možnega kandidata se je v zadnjih tednih omenjalo poslanca Svobode in predsednika odbora državnega zbora za obrambo
obrambo Martina Premka. Tako je pričakovati, da bo nov obrambni minister v državni zbor zaprisegal jeseni, ko se bodo poslanci vrnili z parlamentarnih počitnic, s katerimi začenjajo v prihodnjem tednu. Novogoriški kriminalisti so 20. junija v hišni preiskavi na Idrijskem našli enega večjih laboratorijev za gojenje konoplje v državi. Zasegli so okoli 44 kg prepovedane droge. Dva osumljenca kaznivega dejanja, 54-letni slovenski državljan in 48-letna državljanka Hrvaške, sta bila po opravljenem policijskem zaslišanju izpuščena na prostost. Druga dva, 39-letnega državljana Srbije in 51-letnega državljana Hrvaške, pa so privedli k preiskovalnemu sodniku okrožnega sodišča v Novi Gorici, ki je po zaslišanju zoper njiju odredil sodni pripor. Oba tuja državljana sta utemeljeno osumljena, da sta v sostorilstvu z neugotovljenimi sostorilci storila kaznivo dejanje neupravičene proizvodnje in prometa s prepovedanimi drogami in postopki v športu ter predhodnimi sestavinami za izdelavo prepovedanih drog s tem, da sta v notranjih prostorih večjega objekta, kjer sta tudi prebivala, neupravičeno proizvajala rastline, ki so označene kot prepovedane droge, namenjene nadaljni prodaji. Pri preiskavi so ugotovili, da sta oba kradla električno energijo na škodo elektrodistributerja, saj so bili ti prostori povezani na neznani električni vod drugega odjemalca. Škodo še ocenjujejo. 18 let je trajalo, preden se je zganila svetovna vest. Marca lani so države članice Organizacije Združenih narodov v New Yorku le sprejele prelomni sporazum za zaščito oceanov. Prvi takšen dokument po konvenciji o pomorskem mednarodnem pravu iz leta 1982. Besedilo sporazuma vsebuje ključne mehanizme za ohranjanje in trajnostno rabo biotske raznovrstnosti odprtega morja ter določa vzpostavitev finančne ter strokovne in tehnične pomoči državam v razvoju. Tudi naša država zaostaja, na kar je danes simbolno opozoril Greenpeace Slovenija s hobotnico Bili, ki potuje po Evropi in osvešča o pomenu zaščite oceanov. Prispevek je pripravil Janez Hočevar. Oceani so izvor življenja in njegov podporni sistem ter skupna dediščina človeštva. A podnebne spremembe in človeški posegi jih ogrožajo. Stabilnost podnebja in s tem življenja milijard ljudi po svetu je odvisna od zdravja oceanov. Oceani zagotavljajo polovico kisika, ki ga dihamo, obenem pa absorbirajo kar 90% odvečne toplote in skoraj tretjino emisij metana in ogljikovega dioksida v ozračju. V nevarnosti so habitati 1500 vrst rib, izumira pa tudi avstralski veliki koralni greben. Onesnaževanje s plastiko, prekomerni ribolov ter izkoriščanje nafte, zemeljskega plina in drugih mineralov so življenje v oceanih pripeljali na rob propada. Leta 2005 je Greenpeace prvič javno pozval k novi pogodbi v okviru Konvencije Združenih narodov o pomorskem pravu, ki bi zaščitila biotsko raznovrstnost in zagotovila orodja za ustvarjanje zaščitenih morskih območij na odprtem morju. Pri tem je poučen primer Norveške, ki je januarja letos kot prva država dovolila komercialno globokomorsko rudarjenje na arktičnem dnu. V igri so kobalt, litij in baker, kovine, ki so nujne v boju s podnebnimi spremembami in prizadevanji za razogličenje. Okoljevarstveniki so do postopka zelo skeptični. To raziskovanje morskega dna je z eno besedo škodljivo in bo imelo, bom rekla, daljnosežne posledice na podnebne spremembe, jih poglobilo, ogrozilo, povečalo. Tako da mi smo seveda proti tem praksam in tudi zato podpiramo ta sporazum, ki bi takšne prakse omejil, zamejil, jih preprečil ne nazadnje. Marca lani pa je na ravni OZN po dolgotrajnih pogajanjih le prišlo do preboja, sprejet je bil sporazum za zaščito oceanov. Sporazum odpravlja številne vrzeli v upravljanju oceanov, predvsem pa zagotavlja vzpostavitev načrta za ohranitev območij biotske raznovrstnosti, ki so zunaj nacionalnih jurisdikcij. Sporazum bo, ko bo stopil v veljavo, določil pravni okvir in jasen postopek za vzpostavitev zaščitenih morskih območij, tako imenovanih morskih zavetišč oziroma bolj znane formule 30x30, kar pomeni zaščito 30% svetovnih oceanov do leta 2030.
In kaj je bilo največje jabolko spora? Zelo kritične točke pri pogajanju so bile prav ta, bom rekla, financiranja teh morskih tako imenovanih svetišč in pa odgovornost držav, ki so večje onesneževalke napram malim otoškim državam, ki niso velike onesneževalke, hkrati pa podnebno krizo najbolj občutijo. Problem pa je tudi v samem postopku ratifikacije sporazuma. Sporazum bo stopil v veljavo, ko ga ratificira 60 držav. Do tega trenutka ga je ratificiralo 9, podpisalo pa 91. Torej, pot do tja je še dolga, a ne? Ampak moram pa povedati to, da v letošnjem letu se pa to mora zgoditi, če želimo do leta 2030, torej čez dobrih 5 let, zaščititi teh 30% oceanov. Na to, da je treba čim prej opraviti vse za zaščito oceanov in svetovnih morij, opozarjajo tudi naravovarstveniki. V Greenpeace Slovenija so izpostavili, da Slovenija še ni storila vsega, kar bi lahko. Mi smo ministrico Tanjo Fajon in predsednika vlade dr. Goloba že pozvali, da naj pospešijo postopke ratifikacije tega sporazuma. Tudi danes smo tukaj zato, da jih na to še enkrat javno opomnimo in bomo izvajali pritisk, dokler se ta ratifikacija ne zgodi. Enkrat z javno komunikacijo, s takimi zadevami, kot je bila ta danes, bomo pa videli, kaj se zgodi naprej. Morda pa bo orjaška in simpatična hobotnica Bili, ki je še včeraj bila v hrvaškem Zadru, jutri pa bo na Poljskem, vlado le opogumila, da postopek ratifikacije začne še pred poletnim premorom. Sedaj pa na tuje. Slovaški premier Robert Fico je sporočil, da se je po 2 mesecih okrevanja, potem ko je bil sredi maja tarča poskusa atentata, vrnil na delo. Danes se je 59-letnik prvič po napadu udeležil seje vlade. Sledijo še druge novice iz sveta. V Salvadorju, najmanjši in najbolj poseljeni državi v Srednji Ameriki, so zaradi vsakodnevnega zvišanja cen napovedali preiskave supermarketov. Inšpektori naj bi ugotovili, da so se nekateri izdelki podražili za kar 3-krat. Poglejte ta 2 majhna krompirčka, staneta $1.15. Kdaj ste že videli kaj takega? Prej ste lahko dobili 4 krompirje za dolar. Zdaj pa cene so šle v nebo. Cena samo 2 majhnih krompirčkov je dobesedno neverjetna. Neverjetna. Predsednik Nayib Bukele, ki je znan po uvedbi stroge politike do kriminala in jezdi na valu priljubljenosti tudi zaradi umiritve tolp, ki so nekoč vladale številnim soseskam in izsiljevale denar za zaščito podjetij in prebivalcev, zdaj vojno napoveduje trgovcem in distributerjem. Vsa ta prizadevanja so namenjena prvič boju proti cenovnim špekulacijam in drugič preprečevanju kakršnega koli kopičenja, ki bi lahko nastalo zaradi visokih cen in s tem prispevalo oziroma vplivalo na družinski proračun in predvsem na kupno moč našega prebivalstva. Cene so evropske, prav tako nakupovalni centri, del populacije zasluži dobro, medtem ko nekateri živijo iz meseca v mesec, iz dneva v dan. Paradižniki so bili dragi že prej, ko so stali 95 centov za kilogram. Danes je cena višja, $1.75, kar pomeni, da so paradižniki dražji za 100%. Predstavljajte si, kako ljudje sploh preživijo s temi cenami. Ljudje so presenečeni nad porastom cen, mnogi si težko privoščijo najosnovnejše. Raziskali in ugotovili bomo, kje tičijo napake in odgovorno za podražitev približno 78 izdelkov osnovne košarice, ki smo jih ugotovili iz spremljanja cen in tudi iz pritožbe občanov, ki smo jih prijeli v zadnjih dneh. Za kršitelje so možne tudi denarne kazni, vlada pa je za razbremenitev mnogih napovedala vzpostavitev 20 prodajnih mest za distribucijo hrane po tako imenovanih poštenih cenah. Nad osrednjim delom Evrope je območje enakomernega zračnega tlaka. Ob šibkih vetrovih se nad našimi kraji zadržuje precej topel in razmeroma vlažen zrak. Jutri bo sončno, popoldne bodo posamezne plohe ali nevihte. Vroče bo, več pa po kratkih oglasih.
Jutri bo sprva pretežno jasno, popoldne pa bo več kopaste oblačnosti z nekaj nevihtami, soparno bo. Najnižje jutranje temperature bodo od 15 do 22, najvišje dnevne od 29 do 36 stopinj. Nad osrednjim delom Evrope je območje enakomernega zračnega tlaka, ob šibkih vetrovih pa se nad našimi kraji zadržuje precej topel in razmeroma vlažen zrak. V noči na četrtek bodo predvsem v severni polovici Slovenije nastajale krajevne nevihte, prehodno bo na Primorskem zapihala šibka burja. V četrtek čez dan se bo deloma razjasnilo, popoldne bo še nastalo nekaj ploh in neviht. V petek bo sončno, vroče in soparno. Pozdravljeni zopet v naši družbi. Mesto, ki ga ni mogoče najti na zemljevidih, zapuščene in razpadajoče stavbe ter skoraj neokrnjena narava Balhaškega jezera, niso del scenarija kakšne kriminalke ali znanstveno-fantastičnega filma. Usoda Priozerska je bila več kot 50 let zapečatena zaradi vojaške baze in poligonov, a mesto se le počasi postavlja nazaj na noge. Več priložnosti pa si želi poiskati v turizmu. Poglejmo. Aleksej Vereščagin si strehe zapuščene stavbe ogleduje obalo jezera v Priozersku. Sam ni nikoli dvomil, da bo nekoč skrivnostno tujcem, kakor tudi domačinom prepovedano mesto, vaba za množice turistov. 74. Goda je to bila gostinica. Smo na strehi hotela Rusija, z katere se odpira prečudovit pogled na jezero. Jezero in mesto sta vidna iz vseh smeri. Sveda je to bila хороша гостиница. A na prvi pogled se zdi, da turistov še dolgo ne bo. Priozersk v osrednjem Kazahstanu je namreč deloma uničeno, deloma zapuščeno mesto, v katerem se zdi, da je le malo življenja. V času Sovjetske zveze je bil dostop do mesta zaradi bližnjih vojaških objektov omejen, Priozerska pa na zemljevidih ni bilo mogoče najti. A očitno so se stvari začenjale spreminjati na bolje. Grad Priozersk je administrativnim centrom. Priozersk je administrativno središče vojaškega tesnega območja Sari Šagan, zato tu skupaj živijo predstavniki kazahstanskih in ruskih oboroženih sil. Priozersk je bilo do leta 2008 zaprto prepovedano mesto. Trenutno pa se v mestu razvijajo turistične kapacitete na obalah Balhaškega jezera. Vnutrnjega turizma na berigu jezera Balhaša. Ta stavba je že pol stoletja hotel, ki ga nameravam obnoviti, da bi doživel dneve stare slave iz sovjetskih časov. Hotel je bil v centru mesta in bil kvalitetna ustanova. Vereščagin zaradi pomankanja tujih investitorjev hotel obnavlja sam, kar pomeni, da delo napreduje počasi. Tako med drugim sam ugrajuje nova okna v vsako od 150 hotelskih sob. Turizem bi nekoč nevidnemu mestu morda spet dal občutek normalnosti, potem ko je od zgraditve prvih vojaških objektov leta 1956 pri Ozersku več kot pol stoletja bila zanikana pravica do obstoja. Uvideli je, kot on zabrošen, no tako nebolšoj gorod, no s čudesnem. Slišali smo za to majhno, čeprav zapuščeno mesto na obali Balhaškega jezera. To je naš drugi dan tukaj in naravnost uživamo v lepotah pokrajine na tej peščeni plaži. In ta azurno-modra jezerska voda je očarljiva. Zelo sem vesela, da smo prišli sem. Mi očin radi, što posetili etat gorod. A do spremembe mesta, v katerem je na vsakem koraku vidnih okoli 15 tisoč ostankov iz časa hladne vojne, kot so na primer balistični izstrelki, je pot še dolga, čeprav ne nemogoča, saj si tudi predsednik Kazahstana Tokajev želi povečati turistični sektor, ki v trenutnem BDP-ju znaša le 3,2%. Tako nameravajo okoli jezera zgraditi pešpoti za obiskovalce ter povečati število namestitvenih kapacitet. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za danes. Ostanite v naši družbi še naprej. Sledi oddaja Kdo vam laže z Borisom Tomašičem. Želim vam prijeten večer. Nasvidenje.